Dragi bodoči dijaki, spoštovani starši in drugi obiskovalci, lepo pozdravljeni na letos nekoliko drugačnem virtualnem informativnem dnevu Srednje elektroračunalniške šole Maribor. Prepričana sem, da vam bomo tudi na ta novi, marsikdo bi rekel moderen način, uspeli predstaviti našo šolo, programe, dejavnosti, krožke, skratka utrip življenja na Seršu. Z vpisom v največjo poklicno in strokovno šolo ter tehniško gimnazijo v Podravju boste izbrali varno in kvalitetno prihodnost. Saj se boste odločili za eno izmed dveh zanimivih in perspektivnih področij, elektrotehniko ali računalništvo. Na vsakem od njiju se lahko izobražujete v triletnem poklicnem programu elektrikar in računalnikar, štiriletnem strokovnem programu elektrotehnik in tehnik računalništva ali v programu tehniške gimnazije. Predmetnik v strokovnih in poklicnih programih smo dopolnili z zanimivimi vsebinami, kot so multimedija, podjetništvo, inteligentne inštalacije, mobilne aplikacije, obnovljivi viri energije in robotika. Svoje programe izvajamo v dveh stavbah, in sicer na Smetanovi 6 ter Gosposvetski 9. Šola stoji na dobri lokaciji v središču mesta ob Univerzitetni knjižnici Maribor, Ferju in bližini dijaškega doma. Imamo lastno telovadnico, fitness, knjižnico, ščitalnico in prosto dostopnimi računalniki, fotostudio, glasbeni studio in konferenčno dvorano. Šolski jedilnici imajo dijaki na razpolago toplo in hladno malico. Pouk poteka samo v dopoldanskem času. Dijaki si lahko učbenike izposodite iz učbeniškega sklada. Izobraževanje prilagajamo dijakom, športnikom, kulturnikom, tekmovalcem na mednarodnih tekmovanjih in dijakom, ki se vzporedno izobražujejo. Našim dijakom ponujamo tudi status športnika, raziskovalca in demonstratorja. Šola ima izjemno dodatno ponudbo, pri kateri bi morda izpostavila brezplačno Microsoftovo programsko opremo za domačo uporabo. Prav tako lahko dijaki doma uporabljajo licenčne programe podjetja Adobe, kot so Photoshop, Premiere in After Effects. Ponujamo več kot 20 krožkov, poleg pričakovanih strokovnih, naprimer programiranje, multimedijo, robotiko, izdelavo električnega kolesa, tudi športne, odbojko, košarko, nogomet, namizni tenis ter glasbeni, nemški in novinarski krožek. Vse štriplavlja dijake na različna tekmovanja. Naš največji dosežek je prvo mesto na svetu iz robotike. V izdelavi raziskovalnih in inovativnih nalog smo v samem slovenskem vrhu. Naši dijaki tradicionalno dosegajo najvišja mesta na matematičnih tekmovanjih in tekmovanjih iz podjetništva. Zato naš slogan Uspeh ni naključen, res ni naključen. Vabim vas, da si pogledate virtualno predstavitev naše šole, tako se boste lažje odločili za vpis v Srednjo elektroračunalniško šolo Maribor.